Mladi Group se uvršča med največje poslovne skupine v Sloveniji, preko svoje ustanove, KDI fundacije, pa skrbi za omogočanje izobraževanja in raziskovalne dejavnosti ter za zagotavljanje pomoči socialno ogroženim. Tako se je skupina KDI Group z veseljem pridružila tudi akciji Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije Obleci me v rdeče, in sicer zelo konkretno. Preko ustanove KDI fundacije z donacijo v višini 5000 evrov. Spoštovani gostje, na oder vabim glavnega izvršnega direktorja KDI Group, doktorja Draška Veselinoviča, da simbolično preda ček z omenjeno donacijo predsedniku Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije, primarju Matiji Cevcu. Dobro večer vsem skupaj. Jaz želim na zdravje vsem v obeh pomenih besed in seveda društvo zelo aktivno vlogo in preprečevanju vseh teh tegob, ki jih potencialno vsi imamo. Hvala lepa. V imenu vseh bolnikov in zdravih in tistih, ki si bodo s tem denarjem tudi opomogli, se v najlepše zahvaljujem in zagotavljam, da bo ta denar dejansko koristno uporabljen za vse tiste, ki to dejansko tudi potrebujejo. Hvala lepa. Hvala lepa doktorju Veselinoviču in primarju Cevcu. Spoštovani obiskovalci, z nakupom današnje vstopnice pa ste Društvu za zdravje srca in ožilja darovali tudi vi. 2 evra od vsake vstopnice bosta namreč porabljena v namen preventivnega delovanja društva. Za ta dar vsem res iskrena hvala. Ljudje moramo skrbeti drug za drugega. To nas dela človeške. Prav o skrbi in povezanosti v dobrem in slabem pa govori tudi avtorska skladba Nataše Janeš in Iva Kovača From the eye to the heart, pot do srca. Naj najde pot tudi do vašega srca. Nataša Janeš in Ivo Kovač. Thank you.
journey.